Lepo pozdravljeni še enkrat. Moje ime je Uroš, za tiste, ki še slučajno ne veste, in danes bom z vami na seminarju za začetek dela s sistemom Intrix. Tekom seminarja bodo vaši mikrofoni seveda izključeni, tako da lepo prosim, da pa vsa vprašanja postavljate v tale chat, klepet, tako da če bo karkoli nejasnega, če bo karkoli, kar boste želeli, da dodatno obrazložim, razjasnim, tako kot že povedano, kar zapišete v tale chat, ki ga bomo spremljali in na to tudi čim bolj sproti na vse skupaj odgovarjali. Tako da v tem trenutku bi že morali videti tudi moj zaslon, se pravi prijava v Intrix. To je tisto, kar je večina izmed vas že videla, tako da tisti, ki mogoče še niste, če preko naše spletne strani, torej intrix.si, se odločite za brezplačni preizkus, bo to tista vaša začetna stran ob vstopu v samo aplikacijo, se pravi v klasično aplikacijo. Seveda pa vsi tisti, ki še niste, vabljeni tudi, da si prinesete mobilno aplikacijo, tako za Android, tako za iOS naprave in se tudi na poti zmeraj lahko dostopate seveda do podatkov vaših strank, vsega, kar bomo praktično danes tudi tukaj pogledali. Tako da, kot smo rekli, klepet, kamor vse skupaj zapišete, seminar se bo tudi snemal, tako da za vse, ki boste kasneje želeli vse skupaj osvežiti ali deliti z vašimi sodelavci, lahko boste to tudi storili. Ok, če pridemo k bistvu, torej za prijavo v sistem Intrix imate običajno svoj naslov oziroma ime vašega podjetja, .intrix.si, tako da to je tisto, kar si je običajno potrebno zapomniti, se pravi ali iz vaše pisarne, ali od doma, ali tudi na mobilnih aplikacijah, je treba na začetku ob prijavi vpisati torej, naslov, ime vašega podjetja, .intrix.si, vaše uporabniško ime in geslo, kar pa je, se pravi, osnova za vstop v sistem. Tako da to, se pravi, pri mobilni aplikaciji se običajno to naredi na začetku, v štartu, potem pa teh podatkov ni več potrebno vpisovati, medtem ko na računalniku, seveda, če ne izberete, da si računalnik sam zapomni vaše uporabniško ime in geslo, se pravi, je zadeva shranjena in ni potrebno potem ob naslednji prijavi izgubljati tukaj s tem kaj odvečnega časa. Tako da, preden začnemo z čistim konkretnimi primeri od vnosa podjetja naprej, bi mogoče si vzel minuto časa, da vam predstavim eno pomembno zadevo. Se pravi, tukaj v levem zgornjem kotu je običajno vaše ime, priimek, tudi slika, seveda, če ste si jo dodali. S klikom na uredi pridete tukaj do osebnih podatkov. Se pravi, kar rad zmeraj poudarim tukaj na začetku, je to, da preverite, se pravi, vaš elektronski naslov zagotovo že je pravilen, tako kot mora biti. Jaz bom ga zdaj tukaj popravil. Seveda pa tudi mobilni telefon. Se pravi, če želite, da vam sistem ponudi tudi opcijo pošiljanja SMS opomnikov, se pravi, SMS opomnik za neke pomembnejše aktivnosti, recimo klic stranke točno ob 13. uri, če želite, da dobite 5 minut pred tem klicem opomnik še na vašo GSM številko, je potrebno, da tukaj vašo mobilno telefonsko številko zapišete v tem ustreznem formatu. V nasprotnem primeru vam sistem niti ne bo ponudil možnosti za dodajanje SMS opomnika. Tako da to je ena stvar, precej pomembna tukaj za začetek. Če želite torej to koristiti, uporabljati, lahko te podatke pregledate in jih izpopolnite tudi v vašem primeru. Ok, zdaj za začetek bomo šli lepo po vrsti, torej čisto sama osnova sistema CRM je običajno urejena baza tako vaših strank, tako potencialnih strank, ne, se pravi, stranke so običajno že del kakšnega ERP računovodskega sistema, bodi si je to Pantone, SAP, Navision, Minimax oziroma karkoli uporabljate. Problem pa hitro nastane tukaj, kje so pa zdaj potencialne stranke, ne, kje so dobavitelji, kje so kakšne kontaktne osebe. In CRM je odličen odgovor na to, se pravi, vse urejeno na enem mestu. Ne, se pravi, jasno, treba je podatek zapisati, vpisati, ampak bomo pokazali, kako enostavno je vse to. Se pravi, za dodat podjetje izberemo podjetja in kliknemo opcijo Dodaj. In v naziv vpišemo ali naziv podjetja ali pa davčno številko. Tako da, jaz rad kar uporabim Hotele Bernardin.
Tako. In zdaj, kar nam lahko tukaj zelo poenostavi, olajša vnos, je povezava z bazo Bizi. Se pravi, tukaj imamo že vzpostavljeno povezavo in praktično z dvema klikoma pridobimo vse podatke, vse osnovne podatke tega podjetja. Prav tako so tukaj tudi ostale informacije, se pravi dejavnost, velikost, število zaposlenih. Pridobimo tudi poslovni semafor in pa tale dva finančna podatka za pretekli dve leti. Torej, vse te informacije pridobimo že takoj v samem štartu v našem osnovnem paketu. Seveda, zdaj tisti se verjetno sprašujete, ki delate z končnimi kupci, se pravi s fizičnimi osebami. Zdaj Intrix omogoča, se pravi stvar prilagodimo potem čisto vsakemu podjetju ali kombinacijo dela z podjetji in fizičnimi osebami, lahko pa samo s fizičnimi osebami. Tako da danes mogoče bomo res bolj temeljili tukaj na B2B procesu, ampak seveda naj vas to ne zmoti, vsekakor je možno tudi zelo enostavno, zelo hitro, tudi če Intrix že preizkušate, vam lahko tudi v vašem preizkusu to že uredimo, zelo enostavno potem prilagodimo tudi na delo ali samo s končnimi kupci ali pa kombinacija obojega, se pravi, vse to je možno. Tako da se vrnemo k temu, kaj vse pridobimo, se pravi, vse osnovne ostale, se pravi, informacije in pa tudi finančne podatke. Če bi pa želeli, se pravi, opcija, ki jo tudi ponujemo, seveda je to ena izmed nadgraden, lahko rečemo tudi večjih nadgraden, je pa tudi povezava z vašim računovodskim sistemom, kolikor bi se za to odločili ali v začetku ali tudi kadarkoli kasneje. To pomeni, da bi lahko tudi že v CRM sistemu videli določene finančne informacije, se pravi, tukaj imamo recimo primer zelo eno grobo krvno sliko, lahko temu rečemo, te stranke, se pravi promet, do danes, se pravi, glede na do današnjega dne oziroma za celotno letošnjo lansko leto oziroma predlansko leto in pa zapadle terjatve. Ne? Se pravi, ta kartica jasno se da prilagoditi. Seveda bi pa lahko tudi videli izdane ponudbe, izdane račune iz vašega ERP sistema, se pravi, to je ena opcija za nadgradnjo vsega skupaj. Tako da, se pravi, kar se tiče vnosa podjetja, je zelo enostavno, lahko pa se stvari tudi že povezane oziroma sinhronizirane z vašim računovodskim oziroma ERP sistemom. Seveda lahko tudi strankam določite neke vaše parametre, ali gre za potencialno stranko, ali ta stranka kupuje neke določene produkte, spet z namenom, da lahko kasneje izvajamo kakšne ciljne akcije oziroma rečemo potem, zdaj pa nam pripravimo samo seznam podjetij, ki so se odločili, ne vem, za nek točno določen artikel oziroma imajo servisno dejavnost in bomo jih naslovili z nekim našim prodajnim produktom, ki je ciljan na ta segment. Tako da to, se pravi, osnovne informacije, ki jih lahko nadgradimo z vašimi nekimi šifranti, tipi, čisto po meri, se pravi, ti manjši šifranti so lahko zelo hitro prav tako urejeni, kot smo že omenili za tudi to, da lahko stvari prilagodimo na delo s končnimi kupci ali pa kombinacijo obojega. Tako da vsako podjetje ima v osnovi tudi že, se mu lahko dodeli skrbništvo, da se ve, kdo izmed vas, se pravi, če vas sistemom dela več sodelavce, kdo je tisti, ki je za to podjetje odgovoren, ki skrbi torej za to stranko, tako da skrbništvo se lahko tukaj prav tako določi. Ok, se pravi, ob kliku na strani, takoj vidimo, hoteli Bernardin so že v seznamu vseh podjetij in če sedaj kliknemo na to podjetje, se pravi, lahko kar na vrstico ali pa na modro lupo, pridemo do teh informacij, ki smo jih vnesli korak prej. Zelo pomembno so pa te stvari, ki so tukaj v nadaljevanju. Se pravi, temo zelo radi rečemo tudi ta popoln vpogled oziroma 360-stopinski pogled na samega kupca, stranko oziroma potencialno stranko. Tako da v spodnjem delu
pa sedaj lahko vidimo, sicer so vse stvari še prazne, in kontaktne osebe in povpraševanje oziroma prodajne priložnosti, aktivnosti, sestanki, se pravi popoln pogled, kaj se je s to stranko dogajalo. Zaenkrat vidimo, da še se dogajalo ni nič. Na koncu današnjega izobraževanja bomo pa videli, kaj vse smo naredili oziroma kaj nam sistem lahko ponudi, se pravi na kak način lahko potem vse te aktivnosti vidimo. Da pa zaključimo mogoče ta del, se pravi urejene te baze strank, potencialnih strank, tudi kontaktnih oseb, je pa mogoče najbolje, da pokažem primer, kako zdaj dodamo temu podjetju še kakšne kontaktne osebe. Ne? Se pravi, imamo podjetje, običajno vemo, da v podjetju pa smo v kontaktu z večjimi osebami. Ne? Zdaj, čisto konkreten primer je recimo na sestanku prejmete vizitko. Kaj običajno s to vizitko naredimo? Ja, običajno pristane ali v predalu ali nekje, se pravi, te informacije ne delimo z nikomer. Pravi način bi bil ta, ko prejmemo vizitko, vnesemo podjetje, dodamo tudi kontaktno osebo, ne, se pravi, čim pridemo v kontakt z določeno osebo podjetja, se pravi, ali izvajamo neke klicne prodajne akcije, ne, se pravi, čim pridemo takoj v stik z neko osebo, je potrebno oziroma je zaželeno, da ta oseba pristane v sistemu, kajti zelo hitro bomo lahko s to osebo naredili neke naslednje korake. Ne? Se pravi, šli na sestanek, potem jasno pripravili ponudbo, pripravili račun. Če račun ne bo plačan, spet bomo mogli vedeti, na koga se obračati. In se pravi, ta začetni vnos, mogoče se komu zdi tukaj res, zakaj bi pa zdaj moral vse te informacije vnašati, ampak ja, se pravi, če bomo imeli te informacije, bomo lažje izvajali tako neke prodajne marketinške akcije, se pravi, in poslali katalog, in poslali kakšen mailing, tudi kasneje jih vključili na kakšen sestanek, jih ustrezno poklicali in tako naprej. Se pravi, precej je potem razlogov, zakaj, se pravi, je brez tega praktično si dan danes več ne predstavljamo. Ne? Se pravi, bomo rekli, Peter, petek. Telefonska številka, se pravi, ne rabi biti tukaj nič kaj odvečnih vnosov, tiste podatke, ki jih imam, jih enostavno unesem in tudi prepišem. Tako, se pravi, telefonska številka, email naslov, če želim, lahko določim tudi funkcijo v podjetju, tudi ostale kakšne opombe, rojstni dnevi, nekateri spremljate tudi rojstne dneve svoji stranki in jih potem ob rojstnih dnevih, ne vem, ali pokličete ali jim pošljete kakšno malenkost, tudi kakšne dodatne informacije in tako naprej. Se pravi, tukaj lahko vidimo tudi, da se je te kontaktni osebi iz našega podjetja, torej iz hotelov Bernardin, dodelil tudi že kar tip in pa dejavnost. Prav tako tudi število zaposlenih. In če dajmo si zdaj predstavljati, se pravi, kar bomo na koncu tudi pogledali, če bi želeli nagovoriti vse svoje potencialne stranke iz dejavnosti hotelov oziroma turizem, bi bil ta naš Peter Petek že med njimi. Ne? Se pravi, to je takšna moč potem vsega tega. S klikom na strani torej Peter Petek pristane pod temu podjetju, ustrezno urejeno, se pravi telefonska številka, email naslov, funkcija v podjetju, vse takoj vidimo. Se pravi, teh oseb je lahko jasno potem tudi več. Marko Bauman, dajmo reči, marko.bauman. Tako, se pravi, toliko, da vidite, kako izgleda, če potem teh oseb tudi več. Se pravi, na tak način je ustrezno vse skupaj urejeno. In marsikdaj res pridemo do naših strank, ko se začnemo pogovarjati, se pravi o sistemu CRM in res Exceli, v kateri se običajno te potencialne stranke vodijo, zelo hitro postanejo nepregledni, so te številke noter razmetane, sploh se ne ve, katera številka je od koga. Tako da dobro je čim prej z vsem skupaj štartati na nek urejen način, tako da z Intrixom začnejo že, se pravi, dostikrat podjetja, ki šele začenjajo in že imajo od začetka, se pravi, vse te stvari urejene. Sicer pa tudi, če že imate neko obstoječo bazo ali v računovodskem sistemu ali preko Excela, se da tudi te podatke jasno v Intrix povoziti in potem začeti dejansko ne iz nule z ročnim vnosom, ampak lahko to bazo tudi enostavno hitro prenesemo v sam Intrix.
Zdaj, če na tej točki mogoče kakšnokoli vprašanje, izvolite. Se pravi, če je kakšnokoli vprašanje glede samih podjetij, kontaktnih oseb, urejenosti tega, dajte postaviti vprašanje v tale chat, klepet, tako da nič še se zaenkrat ni pojavilo. Kot smo rekli, se pravi, podatki se lahko tukaj uvozijo, tudi spet nam lahko tudi tukaj v testnem obdobju že kakšno svojo bazo pošljete in jo nadomestimo, se pravi, to testno, ki je že na začetku v sistemu, lahko pobrišemo in uvozimo vašo bazo, da začnete takoj z resnim delom s sistemom. Ok, če ni dobenega vprašanja, se pravi, lahko se tudi kasneje še vrnemo nazaj, ampak bi nadaljevali potem z našimi prodajnimi priložnostmi oziroma z povpraševanji. Ok, zdaj na kak način priložnosti povpraševanja, se pravi, kaj sploh so mogoče priložnosti, da se tako vprašamo. Se pravi, priložnosti so vsa, bodi si povpraševanja, ki pridejo do vas, se pravi, povpraševanje, ki pride na infomail, povpraševanje, ki pride preko telefona, ponovno opažamo, da se tukaj ti podatki enostavno izgubljajo. Se pravi, ni pregleda, koliko je bilo povpraševanj, kaj se je zdaj z nekim povpraševanjem zgodilo, ali je bila poslana ponudba, ali se je po poslani ponudbi stranko mogoče sploh poklicalo, se pravi, ali se je naredil kak follow-up, običajno sploh ni nekega dobrega pregleda. Zdaj, mogoče že kakšen korak naprej je, da kakšno podjetje to vsako povpraševanje si zapiše v nek Excel in se tam zavede, kakšen je status tega, smo poslali ponudbo, je bilo uspešno, je bilo neuspešno, ampak tudi tega velikokrat ni. Tako da bistvo je, da se pravi vsako povpraševanje, vsako tudi priložnost, zakaj smo poimenovali to priložnost? Tudi zato, ker ni nujno, da pride dejansko že do samega povpraševanja, ampak lahko recimo se z nekom danes pogovarjamo na eni konferenci in ugotovimo, da pa je tukaj mogoče potencial za prodajo nečesa. In si lahko hitro kreiramo kar novo priložnost, recimo za prodajo oken in vrat, s tem podjetjem in si dodelimo neke aktivnosti, da nas bo sistem čez pol leta spomnil, da spet pokličemo recimo to osebo in ga povprašamo, ali je stvar že kaj aktualna. Ne? Tako da se pravi, priložnosti so in povpraševanje ali tudi sami, če zaznate na trgu kakšne priložnosti. Tako da imel sem ravno primer teden, dva nazaj, naš naročnik, ki dejansko sam ugotavlja, se pravi, tudi pri strankah, tudi sam ugotavlja, ne vem, če so kakšni aparati že obrabljeni za staranje, če mogoče potencial za kaj novega prodati in si zadeve zabeleži, da jih bo čez čas spomnil, da mogoče pa takrat res jih pokličejo, pa poprašajo, ali bi bila že aktualna zamenjava nekega aparata, ki je že zastarel, oziroma vidijo, da je mogoče opcija, da jim prodajo kakšno novo stvar, novo rešitev. Tako da Peter je postavil še vprašanje, da imajo trenutno 2000 kontaktov v Outlooku iz stikih, kako bi jih uvozili. Se pravi, Peter, odgovor je to, da te stike izvozite v Excel oziroma CSV in jih lahko potem uvozimo v Intrix. Ne? Se pravi, zdaj spet tukaj se pojavi vprašanje, to so verjetno samo osebe, ki nimajo nekega podjetja, ne? Tako da zdaj smiselno se potem tukaj, Peter, individualno pogovoriti, ali ima se še kakšno ločeno bazo, kjer so dejansko podjetja, ne? V tem primeru je zdaj vprašanje, kako zdaj te stike, ki so običajno osebe, ki nimajo podatkov o samem podjetju, povezati s to vašo bazo, če še kakšna ločena baza samih podjetij. Ne? Zdaj, če pa so to vaši končni kupci, ki so v stikih, jih pa seveda lahko potem kot končne kupce uvozimo. Tako da fajn je mogoče še kakšno besedo individualno reči na to temo, pa potem vidimo, kakšna bi bila najbolj idealni scenarij za uvoz tega. Tako da super, prvo vprašanje, Peter, hvala lepa. Tako da to. Da se vrnemo, se pravi, povedali smo par razlogov, zakaj na kakšen način priložnosti povpraševanja voditi. Seveda zdaj, če pride do kar nekega naročila oziroma nekega majhnega povpraševanja, kjer hitro sproducirate nek odgovor, zagotovo ni smiselno za čisto vsako malenkost zavesti priložnosti.
Kolikor pa gre, se pravi, kolikor pa ocenite, da gre za neko stvar, ki jo je potrebno slediti, ki jo je potrebno v sistem zavesti kot povpraševanje, čemur bo sledila verjetno tudi ponudba, ali pa mu mora biti vsaj en klic, da preverite. Ne? Se pravi, če vas stranka kliče, se zanima za vašo storitev. Jasno, odvisno zdaj od vrste, velikosti same storitve, in mogoče ponudite že neko hitro oceno ponudbo, je zagotovo dobro, da stranko mogoče, seveda odvisno od vašega prodajnega procesa, zagotovo pa je priporočljivo, da se stranko čez kakšen dan, dva še enkrat pokliče in preveri, če je še kakšno dodatno vprašanje oziroma če je ponudba aktualna, da zaključimo tudi samo prodajo. Torej, čisto odvisno, jasno, ponovno od vašega načina dela posla. Recimo tudi turistična dejavnost, mislim, da imamo tudi eno podjetje danes med udeleženci. Recimo hoteli, se pravi, dosti krat pošljemo v kakšen hotel povpraševanje, se pravi, ali imate takrat prost termin. Iz hotela dobimo odgovor, termin je prost, cena bi bila takšna. Zelo malo primerov poznam, da bi iz hotela, vkolikor jim nismo na to ceno oziroma ponudbo nič odgovorili, zelo malo primerov je, da te dejansko pokličejo in povprašajo čez dan, dva. Pozdravljen, Uroš, ste dobili ponudbo, kako ste se odločili, vam cena ustreza. Se pravi, ni potrebno kaj dosti. Enostavno mogoče samo kakšen klic, samo kakšen mail, in lahko dosežemo nekaj več. Spet, če gremo en tukaj korak naprej, se bomo potem tudi to pokazali. Če gremo en korak naprej, se pravi, lahko tudi določene stvari avtomatiziramo. Ne? Se pravi, vkolikor smo poslali stranko ponudbo in v sistemu to označili, se pravi, to priložnost premaknili v status poslane ponudbe, lahko tudi določeno stvar avtomatiziramo. Se pravi, lahko naredimo en avtomatski mail sami stranki. Pozdravljen, gospod Uroš, ali ste mogoče se odločili za namestitev pri nas. Se pravi, določene stvari tako v prodaji, tako mogoče, če se ukvarjate potem tudi samo izvedbo projekti, kakšno servisna dejavnost, reklamacije, se lahko določene stvari avtomatizirajo, da spet dajo stranki nekaj več, da vas prepoznajo kot nekoga, ki nudi, ki se dejansko potrudi za to, da se boste odločili in tudi seveda kasneje bolj trudili za njih, da bo ostal z vami. Ok, da ne govorimo preveč spet na splošnem primeru, poglejmo čist konkretno praktično. Možnost, ki obstaja, je tudi ta, da samo povpraševanje pride direktno iz vaše spletne strani v priložnost. Spravi, to je ena spet možna nadgradnja sistema, ki prinese spet neko manjšo začetno investicijo, ampak vam tukaj prihrani to prepisovanje. Se pravi, če pride nek infomail ali če pride preko obrazca na spletni strani, se lahko dejansko kreira avtomatsko nov zahtevek oziroma nova priložnost, ki jo potem samo vaš prodajnik prevzame in ustrezno odreagira, se pravi, določi vrednost, status in tako naprej. Mi bomo tukaj zgolj zapisali, se pravi, naziv povpraševanja bomo rekli povpraševanje za konferenco. Za izvedbo konference. Tako izberemo, kdo se dejansko za to zanima, hoteli Bernardin. Se pravi, ker smo bazo že v štartu uredili, lahko tukaj zelo enostavno, zelo hitro izberemo, kdo je dejansko tista kontaktna oseba, ki za to povprašuje. Ne? In zato je torej pomembno zdaj na samem poslu, da imamo tudi kontaktne osebe, se pravi osebo, na katero bomo vedeli, da se potem moramo obrniti, če bomo naredili kakšno follow-up aktivnost. Ne? Se pravi, če bomo čez 3-4 dni poklicali Petra in povprašali, ali se je odločil za to našo ponudbo za izvedbo konference. Tako, se pravi, današnji datum, lahko določimo tudi nek okvirni dan odločitve, lahko so tu tudi neki ostali datumi, ne? Se pravi, lahko imate datum, do kdaj in hranite to rezervacijo oziroma datum predvidene dobave, predvidene montaže, kdaj stranka želi montažo. Ne? Se pravi, tukaj možnosti lahko potem nešteto, čisto odvisno glede na vaše specifike. Tudi prodajni programi, se pravi, lahko vodite potem povpraševanje oziroma priložnosti po prodajnem programu. Konkretno spet zdaj, če ostanemo malo pri hotelirstvu, bi lahko imeli tip
recimo, ali so to nočitve, ali so to neke počitnice, ali so team buildingi, ali so konferenčne storitve. Ne? Se pravi, lahko potem po nekih prodajnih programih si tudi vsa povpraševanja ločimo, da potem ponovno delamo kakšne analize, koliko imamo za določene, za določen tip storitve dejansko povpraševanj. Ne? Spet, če to prihaja na e-mail, je zelo težko to slediti. Vkolikor pa v sistem zapišemo, je pa to veliko bolj enostavno. Ok, sedaj spet pod opis lahko zapišemo čisto poljubno, tudi čisto poljubno dolgo lahko, zdaj, če nimamo povezave s spletno stranjo in pride to na mail, lahko tudi prekopiramo v sistem. Če pride povpraševanje preko telefona, nam kaj drugega ne preostane, kot da zapišemo v alinejici ali dve, po čem dejanska stranka dejansko povprašuje. Se pravi, kateri datum, dajmo reči 5.5. od 9. do 13. ure, gostitev za. Se pravi, ne bomo zdaj preveč pisali, se pravi, vse specifike, ki so za nas pomembne, ki so nam pomembne, da bomo vedeli tudi kasneje, tukaj zapišemo. Potem tudi vrednost lahko zelo okvirno zapišemo, se pravi, kakšna bo vrednost konkretno te same storitve. Se pravi, lahko priložimo tudi samo ponudbo, kot bomo videli en korak kasneje. Določimo lahko tudi verjetnost. Spet, kdor to potrebuje, lahko ohrani, za tiste druge lahko to odstranimo. Pri verjetnosti, zakaj smo to dodali v sistem, predvsem iz tega vidika, če imate veliko priložnosti, da boste na podlagi te verjetnosti vedeli, na katere priložnosti se morate bolj osredotočati. Druga stvar pa tudi ta za določene odločevalce, direktorje, vodje, je zelo pomembna tudi ta tehtana vrednost. Se pravi, koliko lahko dejansko pričakujejo, da se bo realiziralo v nekem naslednjem obdobju. Ne? Se pravi, to je vrednost krat verjetnost, je ta vrednost glede na verjetnost oziroma tehtana vrednost. Potem je tukaj tudi vir. Se pravi, kje je sama stranka izvedla za nas oziroma kaj je posledica tega povpraševanja. Ne? Se pravi, ta stvar je zelo primerna, recimo sejmi. Sejem Dom je bil pred kratkim avtomobilski sejem, se pravi, če ste iz te kakšne dejavnosti, ki je precej pogosto prisotna na kakšnih sejmih ali izvajate kakšne prodajne akcije in želite imeti dobro sledenje nad tem, iz katerega tega prodajnega kanala, iz katerega sejma pridejo povpraševanja oziroma pride realizacija, je pomembno to, da vsakemu povpraševanju dejansko določite, iz katerega povpraševanja oziroma iz katerega kanala je dejansko to povpraševanje prišlo. Ne, se pravi, dajmo reči, to povpraševanje je posledica kampanje Sejem Dom. Tako da to. Se pravi, tudi sam vir lahko določimo, da bomo imeli kasneje zelo dobro sledljivost nad našimi prodajnimi kanali, koliko nam je generiral kateri izmed teh kanalov. Na koncu, kar nam preostane, je zgolj še status, se pravi, v katerem fazi oziroma v katerem stanju se ta trenutek povpraševanja nahaja. Dajmo reči, da je ta trenutek zadeva v statusu poslana ponudba. Ponudbo smo jim poslali oziroma jim jo bomo poslali v naslednjem koraku. Tako da, če se tukaj navežem na čisto začetek, kjer smo govorili, da je opcija tudi povezave z vašim poslovnim računovodskim sistemom, Pantone, SAP, Vasco, Navision, katerikoli izmed teh že je, bi lahko v tem trenutku, se pravi, ko priložnost premaknemo v status poslane ponudbe, v tem trenutku torej to stranko prenesli v vaš računovodski sistem, se pravi, bi kreirali tam novo stranko in tam bi vas že čakala ponudba za glavo, za nogo, ki bi zgolj napolnili še s postavkami, poslali stranki in ta ponudba bi bila avtomatsko tudi vidna v sistemu Intrix. Tako da to je ena izmed možnosti. Sicer pa, če ponudbe izdate ali tudi v Wordu ali jih kar ročno zapišete, je dovolj to, da določite vrednost, kot smo naredili mi tukaj noter. Lahko bi pa dodali še zdaj na to priložnost tudi dokument. Ne? Se pravi, dodamo, bomo to tudi naredili. Se pravi, dajmo reči, da je to naša ponudba. Tako, izberemo zgolj še samo datoteko oziroma samo to našo ponudbo.
Zdaj, da vidimo, če je tukaj kaj ustreznega. Tako, se pravi, ponudbo smo izbrali, jaz sem izbral sicer zgolj sliko, ampak ta ponudba torej, se bo zavedla v sistem na našo priložnost. Bomo kasneje tudi pogledali, oziroma zdaj, če tole tudi osvežimo, bomo videli tukaj pod zavihkom dokumenti, da se je pojavil dejansko, da se je pojavila tale slikica z našo ponudbo. Tako da to, se pravi, priložnost je zavedena v sistemu, takoj vidimo, kdo je odgovorna oseba, kakšna je vrednost tega, trenutno je v statusu poslane ponudbe. Kar je pri tem sistemu najboljše, kar smo dejansko naredili pred kratkim, je to, da si niti ni potrebno več samodejno dodajati neke aktivnosti po poslani ponudbi, ampak vas sistem avtomatsko spomni. Se pravi, takoj ko smo zavedli priložnost in smo status spremenili na poslana ponudba, nas sistem samodejno spomni čez nekaj dni, preveri glede nadaljnjih korakov. Se pravi, to je že en del avtomatizacije v sami prodaji, da nas sistem samodejno, glede na določeno stvar, samodejno izvrši nek naslednji korak, ki ga moramo izvršiti in tukaj je vidna ta aktivnost. In mislim, da je čas, da gremo zdaj na naslednji korak oziroma na naslednjo točko. Lahko se postavimo na organizator, ki je že del sistema Intrix in nam omogoča pregled vseh teh aktivnosti še na tedenski, mesečni oziroma na dnevni ravni. Se pravi, če priklopimo tukaj na mesečni pogled, lahko vidimo, da nas čaka sicer na velikonočni ponedeljek, ampak nič hudega. Se pravi, 17. nas čaka tale klic, preveri glede nadaljnjih korakov. Ja, se pravi, na urniku naslednji teden, se pravi, če predstavimo zdaj ponovno na tedenski pogled in pogledamo v naslednjem tednu, nas bo v ponedeljek ob 10. uri čakala ta aktivnost, preveri glede nadaljnjih korakov. Zdaj, sicer nič hudega, če bo to resnično v ponedeljek, ko bo praznik, seveda takrat nas recimo ne bo v službo, zato so te zapadle aktivnosti. Ne, se pravi, zapadle aktivnosti so vse aktivnosti, ki so bile planirane in niso bile opravljene. In se pravi, naslednji teden v torek, ko bomo prišli v službo, načeloma bomo v vsakem primeru videli, da je bila v ponedeljek en klic za opraviti, sicer ni bil nujen, ker ga je sistem avtomatsko generiral, ampak ga bomo lahko takrat enostavno ali prestavili od tukaj. Pojavil pa se bo dejansko tudi med temi zapadlimi aktivnostmi in te aktivnosti lahko enostavno organiziramo oziroma planiramo na tisti dan, ko jih bomo dejansko izvajali. Tako da spet tukaj argument, verjetno se vprašate, pa saj že imamo en koledar, zakaj bi rabili še zdaj enega dodatnega, ne? Spravi, so Outlook koledarji, so Googlovi koledarji, ki so odlični koledarji, ampak kadar pride do sistema CRM oziroma kadar pride na prodajo, ti koledarji več niso odlični. Povedal bom zakaj. Se pravi, vse te koledarje, ki so na voljo, ki niso del sistema CRM, nimajo nobene možnosti povezave z vašimi strankami. Ne? Se pravi, ta klic, kot smo rekli, se avtomatsko generiral, ga vidimo na koledarju in če kliknemo na ta klic, vidimo takoj vse informacije tudi o sami stranki. Hoteli Bernardin, Peter Petek, ta telefonska številka v zvezi s to priložnostjo bomo Petra poklicali. Ne? Se pravi, in če grem čisto na začetek, čemu se bomo še potem tudi kasneje vrnili, bomo se tudi na koledar še vrnili, ne bomo šli za dolgo nazaj. Se pravi, če gremo na Hotele Bernardin, to je stvar, katero vam noben koledar ne bo omogočal, da na sami stranki vidimo celotno zgodovino oziroma plan nekih aktivnosti. In aktivnosti kot klicev in nekih sestankih, poslovnih obiskov, servisov, reklamacij. Ne? Se pravi, imamo pregled po sami stranki, katere aktivnosti so bile na stranki narejene in pa imamo možnost pregleda na tedenski, mesečni ravni oziroma čisto poljubno glede na želenega sodelavca. Tako da sicer vse aktivnosti so ločene tudi z različnimi barvami, se pravi z rdečo so naloge, z modro so torej ti klici in pa z zeleno so sestanki oziroma obiski pri strankah.
Zdaj, v vsakem trenutku lahko pogledamo tudi urnik za katerega drugega sodelavca. Se pravi, lahko izberemo poljubne sodelavce tukaj v levem delu, lahko izberemo tudi stvari, ki jih hočemo videti. Recimo, da želimo videti samo sestanke, lahko to tudi ustrezno izberemo. Se pravi, vse ostale stvari odstranimo. In če nas zdaj zanima tudi, na katerih sestankih je kdo, lahko tudi to zelo hitro vidimo s tem, da tukaj na te aktivnosti samo poklikamo in se nam tiste aktivnosti tudi prikažejo, na katerih je kdo izmed naših sodelavcev. Tako da toliko zelo na hitro pregled možnosti z možnosti, ki jih koledar oziroma organizator omogoča. Zelo hitro bom pokazal samo še en modul tukaj, ki ga imamo sicer pripravljenega bolj za podjetja, ki se ukvarjajo z proizvodnjo, mogoče montažami, servisi in podobno. Opcija je tudi uporaba planerja, kjer so lahko potem vsi ti resursi oziroma zaposleni, ki so lahko potem monterji, lahko so tudi prodajni zastopniki, kakorkoli poimenujemo, lahko potem na ta način tudi vidna njihova zasedenost na tedenski, dnevni, mesečni ravni ponovno. Ne? Se pravi, za neke plane, montaž, servisov, posegov na terenu je lahko na ta način tudi vidno, koliko kdaj je kdo izmed ekipe dosegljiv oziroma zaseden. Tako da toliko na hitro, da tudi to možnost pogledamo. Zdaj bi res še prosil za kakšno vprašanje, če je karkoli, kar lahko tukaj dodatno obrazložimo, razjasnimo. Se pravi, organizator stvari, se pravi, tale aktivnost je bila avtomatsko dodana, lahko bi si jo dodali tudi sami. Recimo, primer, lahko bi si v četrtek, nič dajmo tako reči, nastopi tale aktivnost, v torek, kaj bomo dejansko naredili? Aktivnost bomo uredili, se pravi, s Petrom se bomo slišali. Želijo, oziroma dajmo reči, trenutno še niso odločeni, slišimo se za uskladitev termina. Tako, tale klic je za nas zaključen in pa dajmo reči, da bomo Petra še poklicali v četrtek, da se uskladima za 1 uro sestankov v petek. Tako, tale klic me naj opozori zdaj smo na drugem tednu, v četrtek 20. Tako, kaj smo zdaj naredili s tem? Spravi, tale klic, ki smo ga imeli planiran, smo zapisali, kaj smo se danes z Petrom govorili, klic smo zaključili in pa iz tega obstoječega klica, ki smo ga zaključili, smo dodali neko dodatno naslednjo aktivnost. In to bomo videli tudi na koledarju. Jaz pravim, mogoče tu, da omenim, je tudi to, da vse te aktivnosti lahko si tudi med seboj delegiramo. Jaz pravim, lahko sodelavcu dodamo klic, vrni klic neke stranke, da se izognemo nekim post listom in podobno. Jaz pravim, lahko sodelavca tudi vključimo na sestanek, lahko bi nas, ne, vse to bo ena stvar kasneje, ampak se pravi, nek klic, neko nalogo, nek sestanek lahko dodelimo tudi komu drugemu, oziroma če sta oba prisotna, več izvajalcev, lahko je tudi več oseb na tem. Tako, če tole shranimo, se pravi, ta današnji klic oziroma klic v torek se bo zaključil, prečrtal in pa v četrtek me čaka tale klic, da se dogovorim za uro sestanka v petek. In takoj, ko bo prišel četrtek, lahko tudi tale klic zaključim, lahko tudi kar na urniku in dodam sestanek oziroma obisk na hoteli Bernardin, dajmo reči predstavitev. Možnosti. Tako, ne, se pravi, spet tu so sestanki ali v zvezi z stranko, lahko so pa tudi interni kolegi. Ne, tudi tukaj se veliko oziroma precej pogosto zadnje čase srečujemo s tem, da kolegi v podjetju so, ampak manjka potem sledljivost nad tem, kaj je bilo potem dejansko urejeno na podlagi nekega kolegija. Ne. In seveda lahko tukaj naredimo to logiko, da se na podlagi dogovorjenega sestanka, kar določajo potem neke naloge, ki morajo biti izvedene, in potem na naslednjem sestanku se pravi, se pogleda dejansko, koliko od nalog, ki so bile definirane, jih je bilo dejansko realiziranih. Tako da možnosti je tukaj kar precej. Se pravi, k hotelom Bernardin bomo šli na sestanek, tukaj se nam izbere tudi lokacija. Kdo bodo prisotne kontaktne osebe na strani stranke, se pravi, to so naši kontakti, jih je lahko več.
Prav tako pa lahko tudi gre več naših sodelavcev. Ne? Se pravi, lahko grem sam, lahko gre več sodelavcev, tudi več ljudi na tem vključim. Spet možnost, ki jo imam, takoj v tem trenutku lahko tudi preverim zasedenost. Ne? Se pravi, če ima kdo izmed nas na tisti dan pisane sestanke, nam je sistem podal obvestilo za izbran datum, ni vpisanih sestankov. Tako da to, zdaj ta sestanek lahko povežemo še z našo prodajno priložnostjo. In pa opcije, ki jih imam na koncu, so e-mail obvestilo prisotnim sodelavcem, se pravi, da bomo sodelavci o tem sestanku obveščeni, tudi kontaktne osebe, se pravi, osebe na strani stranke lahko obvestimo, in pa možnost na koncu je tudi dodatni opomnik sodelavcem, se pravi, če želimo, da dobimo 5 minut prej še kakšen e-mail ali pa SMS obvestilo, lahko tudi to zelo hitro in enostavno dodamo. Tako da s tem, se pravi, bi lahko bile vse prisotne osebe obveščene, v tem trenutku dobimo vsi maile, pred sestankom dobimo vsi še kakšen, recimo, SMS opomnik 5 minut prej in pa vsi prisotni sodelavci imamo ta sestanek viden tudi na svojem koledarčku. Tako da več stvari lahko naredimo z enim vnosom. Tako da, se pravi, vsi ostali koledarji, mislim, da je bilo sedaj dovolj razlogov, zakaj je dobro, da potem dejansko uporabljamo koledar v sistemu CRM, ker so stvari potem res povezane med seboj in tudi imamo pregled same zgodovine na posamezni stranki. Ne? In zdaj, če se res še enkrat vrnemo čisto na začetek, se pravi, se vrnemo na podatke, pogledamo tole naše podjetje. Se pravi Hotel Bernardin. Imamo sedaj pa res že neko sliko, kaj se je s tem podjetjem dogajalo. Dve kontaktni osebi priložnost, ki je ta trenutek še zmeraj v fazi poslane ponudbe. Dve zaključeni aktivnosti, opisi so vidni, tudi planiran sestanek in pa imamo še en dokument, se pravi tole našo ponudbo, ki je tukaj vidna. Spet možnosti, mogoče bomo preden potem priložnost zaključimo, pogledali še možnosti, ki jih nam jih sistem omogoča. Tukaj je še zavihek e-pošta. E-pošta pomeni to, da lahko neko pomembno e-poštno komunikacijo posredujemo direktno v sistem in se bo zabeležila na samo podjetje. Čisto konkreten primer bi bil ta, bomo prikazali en primer. Se pravi, sistem vam v osnovi že zgenerira en mail naslov, se pravi, to je zaenkrat takšen malo daljši mail naslov, ki si ga lahko vi potem nastavite kot recimo crm@intera.si, bi bil v našem primeru in vse, kar bo poslano na ta mail naslov, se bo zabeležilo v sistem. Sistem bo tudi prepoznal, kateri stranki smo mi ta mail poslali, smo mi mail pošiljali in bo avtomatsko ta mail pripel tudi k tej stranki. Ne, da mogoče pokažem en primer. Se pravi, recimo, da jaz pošljem, želim poslati ponudbo stranki. Se pravi, želim poslati ponudbo stranki in hkrati želim, da ta ponudba se zabeleži v sistem. Ne, se pravi, dajmo reči, da bo naša stranka danes Marko Bauman. Oziroma bomo kar izbrali tole dejansko našo stranko, ki smo jo dodali pri hoteli Bernardin, čeprav verjetno ne obstaja, upam, da ne, se pravi pri Marku Baumanu, tako, bomo rekli, da Marku Baumanu pošiljamo to ponudbo, pa v skrito kopijo bomo še vključili ta naš malo daljši mail, ki smo rekli, da je zaenkrat tale in se lahko enostavno poenostavi oziroma spremeni. Ne, se pravi, predstavljate si, torej stranki pošiljamo ponudbo, ne, stranka naša Marko Bauman @bernardin.si, v skrito kopijo pa damo tale mail. Ne, se pravi, na ta način bo sistem vedel, da more mail zabeležiti v sistem k tej naši stranki. To je samo en test. Tako, lahko bi dodali tukaj tudi priloge, zdaj si se ne bomo, ne, se pravi, tudi priloge so lahko vidne. Tako da, bistvo tega e-poštne komunikacije torej ta, da lahko pomembnejše maile, se pravi, ali ponudba, ki jo pošljemo, da ne prepenjamo potem še ločeno v sistem, ponudba, ki jo pošljemo preko maila, samo v skrito kopijo damo tale en naš mail, ki ga lahko poenostavimo in ta mail bo se zabeležil tudi v sistem.
Spet, če nam stranka pošlje potrditev neke ponudbe in bi želeli imeti tudi potrditev v sistemu, enostavno ta mail samo posredujemo v sistem. V sistem mislim spet na ta e-mail naslov. Se pravi, to je en mail parser, kamor lahko posredujete vso pomembno e-pošto ali preko skrite kopije ali preko forwardiranja in se bo zabeležila v sistem. Zdaj to sistem na vsake 3-4 minutke preverja in potem zapiše, tako da se bomo kasneje k temu vrnili in bomo potem videli tudi, kako mail v sistem prispe. Če pogledamo še naprej, se pravi, sistem Intrix omogoča v osnovi tudi že projektni modul, vkolikor ste ali izvedbeno podjetje ali tudi kakšne interne projekte želite voditi, lahko si projekte. Zelo podobno kot so to prodajni, sprej priložnosti so, lahko rečemo, prodajni projekti, lahko tudi projekte ločeno kot sama izvedba vodite, zavedete in na projekte dodajate potem različne naloge, ki morajo biti izvedene. Potem na koncu so tukaj še tudi reklamacije. Se pravi, spet pomembno je, da so vse stvari zbrane na enem mestu in tukaj lahko izberemo, se pravi, kaj je razlog, poškodovanje deli, kdo bo odgovorna oseba, ki bo to dejansko realizirala, do kdaj mora biti zadeva urejena, spet, kdo je kontaktna oseba, ki je vložil reklamacijo in pa kratek opis. Sedaj ponovno, mogoče na tem mestu lahko izpostavim spet mobilno aplikacijo. Se pravi, vkolikor spet operirate z nekimi izdelki, imate servis, lahko zelo hitro preko mobilnega telefona vpišete reklamacijo, fotografirate izdelek in fotografije naložite direktno preko naše mobilne aplikacije. Tako da tudi to je ena stvar, ki jo lahko brez težav preizkusite in vidite, na kakšen način deluje ta stvar na mobilni aplikaciji. Tudi reklamacija prav tako se daje v sistemu. Lahko pa vidimo tudi že v zavihku e-pošta, da je prispel v sistem en mail, ki je avtomatsko povezan že na hotele Bernardin in na našega Marka Baumana, kateremu smo ta mail poslali. Tako da lahko čisto konkretno pogledamo, kako ta stvar tudi izgleda. Se pravi, e-mail, ki smo ga poslali, je zabeležen v sistemu. Sistem je samodejno prepoznal, katero podjetje, katera kontaktna oseba, na katero kontaktno osebo mora ta e-mail povezati. Tako da se pravi, zdaj imamo tudi na stranki vidno tudi e-mail, pomembno e-mail komunikacijo, tako da je tudi ta stvar zbrana potem tukaj na enem mestu. Ok, zdaj mogoče, če se postavimo na en drug pogled. Se pravi, vse do zdaj smo gledali na podjetju. Lahko se pomikamo tudi po teh osnovnih zavihkih zgoraj. Se pravi, v tem primeru vidimo pa sedaj čisto vse priložnosti. Se pravi, zdaj mene kot prodajalnika običajno ne zanimajo vse, ampak me zanimajo samo odprte, se pravi, na katerih dejansko aktivno delam. Se pravi, tukaj lahko v desnem delu enostavno spreminjamo te filtre, po statusu, po odgovorni osebi, po datumu in tako dobimo izpis oziroma že neke vrste poročilo, ki nam dejansko prikazuje stanje oziroma sliko tega, kar tukaj v desnem delu izberem. Se pravi, moje najbolj aktualna stvar so priložnosti odgovorne osebe Uroša in pa status kvalificirana, poslana ponudba in pa v pogajanjih. Se pravi, to so stvari, na katerih aktivno delam, da jih čim prej zaključim, se pravi, čim prej spravim v neko naslednjo fazo prodaje. Se pravi, to je, lahko temu rečemo, tudi čist klasičen prodajni lijak, se pravi, odprti stvari. Stvari, ki so nekje v zaključnih fazah, so niže, tiste, ki pa, s katerimi se šele pogovarjamo, se nekaj dogovarjamo, so pa više. In tukaj so tudi tile naši hoteli Bernardin in tudi tukaj imamo ta pregled, zelo enostavno, kaj pa se zdaj dogaja s tem povpraševanjem. Tako da spet vodja prodaje ali vas, če vas zanima, na katerih stvareh ta trenutek delate oziroma na katerih morate nekaj narediti, da se bodo v kratkem zaključile, to so te stvari. Če pa pridejo povpraševanje na vaš infomail naslov in tam nekje nekaj odgovarjate, je ta slika zmeraj okvirna. Tukaj pa dejansko čisto jasna slika, lahko pogledamo hotele Bernardin, kaj smo z njimi naredili, dva klica smo opravili in pa sestanek imamo v planu. Torej, za vsako izmed teh stvari, teh priložnosti lahko takoj vidimo,
ali pa to vidi vodja, direktor, kdorkoli želi, katere stvari so bile narejene in mogoče da kakšen nasvet, kaj še bi bilo potrebno narediti. Tako da ta slika. Se pravi, zmeraj potem, kar je pomembno na koncu, oziroma ko se zadeva prestavi v neko naslednjo fazo, se ta status tudi ustrezno spremeni, zadeva strani in na ta način potem tudi je več ni med mojimi odprtimi priložnostmi. Ne? Se pravi, te poglede oziroma te prevzete filtre si lahko tudi vsak nastavi čisto kakorkoli želi. Ne? Se pravi, to pomeni, da bi lahko zmeraj, ko pridem na zavihek priložnosti, videl zmeraj samo moje odprte, ker me zaključene oziroma neke uspešne iz preteklosti vse ne zanimajo, ampak moj fokus ob mojem rednem dnevnem delu mora biti na odprtih priložnosti in pa jasno tudi na organizatorju oziroma urniku, na katerem delam. Tako da to je ena možnost glede samih poročil, torej filtri. Še ena možnost glede samega poročanja je pa razdelek poročila na vrhu. Tukaj so poročila, ki so že določena predpripravljena, recimo aktivnosti po podjetjih, jaz zmeraj rad pogledam in se malo tukaj pošalim, se pravi, vidimo, da na vrhu je ptujska klet. Se pravi, skupaj 23 aktivnosti in zdaj, če smo res bili petkrat na sestanku, šest nalog, smo imeli 8 klicev, če se tukaj res nekaj ne dogaja, se pravi, ni nekih rezultatov, potem se lahko res vprašamo tukaj, ali dejansko bomo naredili kakšen posel, ali enostavno hodimo preveč v klet. Ne? Tudi tukaj lahko kakšno stvar hitro potem reagiramo oziroma ustrezno odločimo, kako in kaj. Tako da preden nadaljujem na poročili, bom pogledal še vprašanje Urške. Torej, Urška je vprašala, če naredimo opomnik pri priložnosti. Ali moramo za vsako osebo posebej narediti opomnik ali bi se dalo opomnik poslati večim? Torej, opomnik pri priložnosti, se pravi opomnik. Zdaj, Urška, mogoče v kakšnem kontekstu bi želeli opomnik na priložnosti? Se pravi, bi želeli ob vnosu neke priložnosti, da so kar avtomatsko je več oseb o neki novo vneseni priložnosti, avtomatsko obveščenih oziroma na kakšen način ste si zamislili, da bi poslali večjim osebam opomnik na neko priložnost. Dajte mogoče to bolj podrobno opisati, pa potem, da vidimo, kaj bi bilo potem za vaš primer najbolje. Se pravi, več sodelavcem hkrati, da morajo kaj narediti v zvezi s priložnostjo ali da je več oseb odgovorni za to priložnost. Zdaj, mogoče je odgovor, aha, ali. Ja, zdaj, če bi odgovorna oseba, zdaj tako je v praksi, odgovorna oseba je najbolje, da je ena zmeraj. Ne? Se pravi, ker zdaj, če imamo takoj več odgovornih oseb, je potem zelo, zelo hitro, enostavno ne vemo, kdo je odgovoren in zelo hitro neka stvar nekje obvisi. Ne? Tako da odgovorna oseba mogoče bolje, da ostane ena. Zdaj, ne me narobe razumeti, lahko tehnično vam to takoj spremenimo. Ne? Ampak običajno zmeraj pogledamo, kaj je najboljše tudi v praksi, da bo stvar dolgoročno funkcionirala. Ne? Lahko pa naredimo še tukaj eno dodatno opcijo. Eno je odgovorna oseba, lahko pa dodamo še eno opcijo v vednost oziroma mogoče na nek podoben način. Ne? In potem na koncu dodamo eno opcijo, obvesti odgovorne osebe in osebe v vednost. To je ena izmed možnosti. Ne? Tako da spet je to, Urška, en tak primer, ki ga lahko potem čist individualno uredimo, glede na to, kar bi vam bolj ustrezalo. Lahko bi načeloma tehnično uredili, da se lahko določi več odgovornih oseb, kar v praksi ni najboljše, povedal sem zakaj. Mogoče boljša rešitev je tukaj, da dodamo še eno podobno opcijo, pošli v vednost, kjer bi se izbralo lahko več oseb in tukaj spodaj ena možnost obvesti te odgovorne osebe na ta način glede same priložnosti. Seveda pa lahko, Urška, se potem slišimo, potem pogovorimo zdaj, katera opcija, na kakšen način bi bila bolja. Se pravi, opomnik večjim osebam spodaj, tudi to pa načeloma ni problema. Ne? Se pravi, ta opomnik lahko dodamo čist poljubno, ne? Lahko izberemo, opala, to smo pa malo preveč zdaj povečali. Tukaj lahko pa izberem brez problema več ljudi, ne? Če je to ena taka stvar. Se pravi, lahko
brez problema nastavim več ljudi na ta opomnik. Se pravi, sicer opomniki so bolj vezani na nek datum oziroma na nek čas. Ne? Ja, v enem okenčku načeloma ena oseba, ampak zato potem več opomnikov se doda. Zdaj, identični opomnik je pa ponavadi neka aktivnost. Ne? Se pravi, potem, zdaj, ker na samo, zdaj tako je, ne? Zdaj na neko priložnost običajno v praksi niti se ne daje veliko opomnikov. Opomniki se običajno dodajo na neko aktivnost, ne? Se pravi na neko nalogo vezano na opomnik, ne? Ne, na nalogo vezano na priložnost. In zdaj, če so izvajalci trije, ne? Je potem en opomnik za tri izvajalce lahko. Ne? Se pravi, tako kot imamo na sestankih. Pri nalogi je spet samo en izvajalec, ker spet je, ne, tako da Urška, mogoče to je ena specifika, v kateri je najboljše, da se potem individualno pogovorimo. Ne. Se pravi, ta opcija je potem na sestankih. Ne. Se pravi, na sestankih lahko izberete več prisotnih sodelavcev. Ne, to je ta opcija, lahko jih izberete pet in imate tukaj opcijo dodatni opomnik, 5 minut prej, email. Ne, in na ta način se bo poslalo vsem sodelavcem dodatni opomnik 5 minut prej. Se pravi, ampak v zvezi s sestankom, kar je edino običajno logično, da je več oseb. Ne, se pravi, telefonski klic običajno izvede ena oseba. Neko nalogo običajno tudi izvede ena oseba. Zdaj, če jih pet izvaja eno nalogo, spet zelo verjetno ne bodo istočasno vsi delali, razen v kakšnih izjemnih primerih. Ne? Tako da mogoče najboljše, da se mi da slišimo, pa pogovorimo, na kakšen način bi bilo najbolje to stvar izpeljati. Za vse se najde rešitev. Tako da, da se vrnemo k poročilom. Se pravi, vse lahko tudi sami si to bolj podrobno pogledate. Se pravi, tukaj so že potem pripravljena poročila, kjer lahko, se pravi, tudi predprodajni ljak, priljubljeno poročilo. Se pravi, takoj vidite, katere stvari so v kateri fazi. Lahko tudi potem po določeni odgovorni osebi pogledate. In če vas zanima zdaj, ok, zdaj pa želim pa videti, katere so dejansko tisti v pogajanjih, katere moramo čim prej zaključiti. Lahko neposredno v poročilo na to kliknete in takoj dobite sliko te stvari, ki so nekje v zaključku in tudi vidite, koliko lahko potem realno pričakujete v nekem naslednjem obdobju, da se bo stvari zgodilo oziroma da se bo zadevo zaključilo. Glede jasno na datume, na vrednost, glede na verjetnost in tako naprej. To glede samih poročil. Zdaj za konec, postil sem za konec tudi naše kampanje. Spet ne bomo šli tako zelo v same podrobnosti, kajti tudi na to temo imamo en ločen seminar, kjer smo, mislim, da blizu 1 ure govorili na temo samih kampanj oziroma filtriranje podatkov, izvajanje kampanj, kar si lahko tudi na našem YouTube kanalu ogledate. Danes boste dobili tudi posnetek do tega webinarja, tako da boste tudi tam lahko tole pogledali. Ampak vseeno bom pokazal, se pravi, na kakšen način se potem izvajajo kakšne prodajne marketinške akcije skozi naš sistem. Običajno se te akcije izvajajo na kontaktnih osebah, ne, se pravi, dosti krat ne delamo na neke splošne infomail naslove, ker je uspešnost tam nekoliko nižja, ampak se osredotočimo na kontaktne osebe, se pravi na osebe, ki jim želimo potem poslati neko akcijo oziroma neko kampanjo, neko ugodnost, kakorkoli to poimenujemo. V desnem delu, običajno v filtru, lahko omejimo, se pravi, koga želimo nagovoriti, dajmo reči, da bodo to naše potencialne stranke, filtriramo in dobimo ta naš ciljni segment. Zdaj, kaj bomo naredili, preden bomo dejansko jim res ta mailing poslali ali pa preden bomo jim poslali nek katalog oziroma povabilo na nek sejem, je to, da bomo te kontakte dodali v kampanjo. Se pravi, dodaj oziroma odstrani iz kampanje. In ker te kampanje še nimamo, bomo rekli, da bomo dodali na tem mestu eno novo kampanjo, dajmo reči akcija April oziroma dajmo reči Velika noč, ker se bliža Velika noč. Pa cena bo recimo 20 evrov za ta emailing, čeprav recimo bi bila nič.
Tako, zadevo shranimo, se pravi zgolj enostavne osnovne informacije, za katero akcijo gre in kakšne vrednosti akcije. Predstavljajte si, se pravi, če ste na sejmu, lahko izberete točno, kateri sejem je in koliko ste vložili v ta sejem, ne? Da bi kasneje videli potem tudi, koliko dejansko ste naredili realizacije in ali se vam je ta vložek v sejem povrnil. Se pravi tako, prikazane kontakte bomo dodali v našo akcijo Velika noč. Tako, se pravi, zdaj se vsem tem osebam, tudi če gremo pogledat Marka Baumana iz hotela Bernardin, dodala informacija, da je bil vključen v tej akciji Velika noč. In zdaj, če gremo mi nazaj, lahko pa zdaj naredimo tukaj, se pravi, ali pošljemo v MailChimp, ne, se pravi, če uporabljate kakšen mailing sistem, lahko tukaj vključimo kakšno MailChimp povezavo, lahko pa bi recimo kar stiskali naslove, vkolikor bi šlo za neko klasično akcijo, strankam bi poslali recimo kataloge po pošti, bi samo izbrali velikost nalepk, ali želimo izpisati tudi državo ali ne, pri kateri nalepki naj sistem začne, natisnemo in sistem nam dejansko že pripravi naslovnike za print na kuverte, damo zgolj še list v tiskalnik, list, ki je potem na katerem so lističi za prilepiti in imamo dejansko našo akcijo pripravljeno. Pošljemo ta katalog, seveda pa, ko začnejo prihajati povpraševanja priložnosti na podlagi tega kataloga, pa lahko jasno izberemo vir kampanja in pa točno določeno našo kampanjo, ki je akcija Velika noč. Na podlagi tega torej bomo imeli natančno sledljivo, se pravi, katere akcije smo poslali in kakšen je bil odziv, koliko priložnosti, koliko povpraševanj je generirala posamezna ta akcija oziroma posamezna ta kampanja. In potem imamo tudi tukaj eno poročilo, ki nam pa dejansko točno to prikazuje, uspešnost kampanj. Se pravi, tukaj imamo potem eno takšno poročilo. Tukaj vidimo akcijo Velika noč, ki je bila poslana 9 kontaktnim osebam, in iz tega še ni bilo nič priložnosti, nič ni bilo uspešnih, in zaenkrat je razlika v ceni -20. Če pa pogledamo recimo sejem Dom, kamor smo vključili tisto našo prej vpisano priložnost, je pa bilo 21 kontaktnih oseb, ena priložnost, ena je bila tudi uspešno realizirana v vrednosti 1500. Vrednost 1500 evrov. Tako da je gospa Jana vprašala, ali je možna povezava tudi z MailerLite. Zdaj, Jana, povezava je možna, ampak še nimamo vzpostavljene podobno kot MailChimp. Ne? To se pravi, je potrebna tukaj tudi manjša investicija v to povezavo, čisto, čisto konkretno. Ne? Zdaj, kaj pridobite dejansko s to samodejno povezavo? Načeloma se da tudi brez povezave, da se ne razumemo narobe. Se pravi, v primeru brez povezave je treba iz Intrixa izvoziti in v MailerLite uvoziti. Če pa imamo povezavo, se pravi direktno z mailing sistemom, bom pokazal tukaj na eni kampanji. Se pravi, če imamo povezavo z mailing sistemom, pa lahko direktno v samem Intrixu vidimo že podatke o uspešnosti, tako na ravni kampanje. Se pravi, koliko katere osebe so ta mailing odprle in na katere povezave je bilo največ klikov. Se pravi, vidimo direktno v sistemu. Vidimo pa tudi na nivoju posamezne osebe. Ne? Se pravi, dajte si predstavljati, da greste pa zdaj s Petrom na sestanek. Se pravi, Peter je vaša potencialni kupec. Greste s Petrom na sestanek, lahko takoj v sistemu CRM že vidite, katere vaše mailinge je odprl in za katere stvari so bile za njega zanimive. Ne, se pravi, se lahko tudi že na sestanek na ta način bolje pripravite, ker imate vse te podatke tudi iz mailing sistema, stvari, na katere povezave je kliknil oziroma katere vaše mailinge je odprl direktno v samem sistemu.
Tako da to je tudi glede možnosti povezave, se pravi, da se tudi brez te povezave, ampak samo povezavo pa lahko konkretno to tudi pridobite. Ne? Se pravi, da bazo pošljete kar avtomatsko tja na določeno mailing listo, pa povratno dobite tudi povezave na nivoju kampanje in pa na nivoju posamezne kontaktne osebe. Kot pa že rečeno, na to temo smo naredili en čist individualni webinar, tako da to se pravi. Čisto konkreten webinar na temo teh akcij. Ok, zdaj eno vprašanje se še pojavlja, kako to, da imamo vgrajen MailChimp, glede na to, da je masovno začel leteti v reklame oziroma spam. Ja, zdaj to je potem, zdaj MailChimp oziroma katerikoli druga rešitev, ki se uporablja za mailinge, se pravi, ima vgrajene že svoje mehanizme, da zadeve ne gredo v spam, ne? Se pravi, on, mailing sistemi se trudijo, da preidejo vse te filtre oziroma da dejansko so dostavljene k naslovniku. Tako da, Gregor, zdaj, če se vaši maili konkretno ugotavljate, da prihajajo strankam v spam, je mogoče težava na vaši strani. Mogoče, no, zdaj samo predvidevam, ampak v večini primerov je razlog ta, da ste sami vključevali kakšne mailing baze in so vas sami prejemniki označili kot spam in posledično vas je Google oziroma drugi ponudniki ste na nekih blacklistah, kar posledično pomeni, da vse, kar gre iz vašega mail naslova, pristane ljudem v spamu. Dostikrat je to sam razlog, da ponavadi niso ti programi razlog, ampak je dejansko sam splet, ki postaja zmeraj bolj pameten in tudi sami uporabniki lahko, kot sami veste, zdaj, če uporabljate Google oziroma ne vem, kako je to v Outlooku narejeno, da lahko vsak mail označiš kot spam, vkolikor res nisi bil prijavljen na neko mailing listo. Ne? Tako da zdaj čist konkretno je zakonodaja tukaj takšna, da načeloma se lahko vsak javno objavljen mail vključi v neko mailing listo, ampak čisto moje osebno priporočilo je takšno, da ne pošiljati kar neke redne mailinge tedensko, mesečno, kar na neke infomail naslove, ki ste jih pobrali iz spleta, kajti boste hitro pristali na kakšnih blacklistah, na spamu, ampak če že kakšno to bazo kupite, jih mogoče dajte povabiti na kakšen dogodek, mogoče enkrat letno maksimalno in poslati kakšno ugodnost. Seveda pa svoje stranke s tistimi, katerimi ste bili v kontaktu, ki vas poznajo, ki vejo, kaj ponujate, tiste pa seveda lahko vključujete potem na neko redno obveščanje. Tako je v praksi največkrat najbolje, ne? Se pravi, je pa res zmeraj več takšnih, ki kar maile, splošne infomaile poberejo in začnejo obveščati, kar je tudi meni osebno precej moteče, predvsem za neke stvari, ki te dejansko ne zanimajo. Tako da, zdaj problem pa je seveda v tem, če sploh ne koristite mailing sistema, zdaj, če je res to pri vas na tak način urejeno, da kar preko Googla v skrito kopijo to pošiljate, če delate tako, pa čim prej tega ne delajte več. Ker prvo kot prvo niste skladni z zakonodajo, nimate dobene analitike, kdo je sploh vaš mail odprl, pogledal, kar pa se vam začne dogajati, kar tudi očitno ste ugotovili. V tem primeru pa definitivno boste šli prej ali slej na blacklisto in vam bo Google oziroma drugi tudi kar blokiral čim prej ali slej mail in vaši naslovniki sploh mailov več ne bodo prejemali. Tudi splošni ena na ena, ko boste komu pošiljali. Tako da vsem priporočamo tukaj, da mailinge izvajate z mailing sistemi. MailChimp je do 2000 naslovnikov brezplačen. Dajte se mailing sistemom posluževati, kajti lahko precej stvari izboljšate, tudi testirate različne subjekte, različne maile z slikami, brez slik in boste videli tudi, na katere mailinge se bolje stranke odzivajo, kateri so uspešnejši in to je dolgoročna rešitev zagotovo najboljša. Tako da, če še kakšnokoli vprašanje na to temo, kot že povedano, tudi na temo MailChimp kampanje je čisto ločen seminar, ki vam bolj podrobno te stvari razloži. Tudi filtri, mobilna aplikacija, na njej ogromno, ogromno delamo, zraven vsega ostalega, seveda, ampak tukaj je veliko novosti z zelo kratkem času. Tako da tudi na temo mobilne aplikacije vabljeni, da si kakšen pretekli seminar pogledate, kako
Vse te stvari, ki smo jih tudi danes pogledali, delujejo na mobilni aplikaciji. In pa seveda dajte tudi seveda si prenesti mobilno aplikacijo in tudi Intrix tam preizkusiti. Tako da omejitve, mogoče Gregor še postavlja vprašanje, ali so omejitve pri uvozu podatkov v Intrix iz računovodskih programov. Tukaj Gregor omejitev ni, tako da ni nobene omejitve glede samega velikosti oziroma česarkoli. Podatke lahko nam pošljete, lahko sami poskusite uvoziti, tako da tukaj z veseljem tudi priskočimo na pomoč. Zdaj, če še kdorkoli drug se opogumi in ima kakšnokoli vprašanje, drugače pa zmeraj smo vam na voljo, lahko se obrnete name, zdaj, če sem jaz odsoten, jaz sem tudi vsi sodelavci, naša tehnična podpora, odlična tehnična podpora, odzivna, lahko tudi jasno se na kogarkoli izmed ekipe obrnete. Tako da v redu, zdaj, če je to, jaz vam lepo zahvaljujem, želim lepe praznike, ogromno pirhov, da jih ne bo seveda preveč. Zdaj, Jana še je postavila vprašanje, to bomo še odgovorili, se pravi predstavitev na sejmu, ali lahko še o tem kaj poveste. Zdaj, Jana, mogoče bi bilo boljše kakšno konkretno vprašanje glede predstavitev na sejmu. Zdaj, dejstvo, ki je tukaj, je to, da iz sejma običajno pride kakšna Excel preglednica, ne? In ta preglednica potem je spet ena izmed tiste množice. Zdaj, če ostanem pri tem prodajnem delu, ne? Se pravi, glavni problem iz sejma je ta, da vsak prodajnik potem na sejmu oziroma ima potem nek svoj Excel, ki ga spet obdeluje vsak sam in ni na ravni podjetja pregleda, koliko smo tega dobili in kaj. To mislim, da smo že dovolj predstavili, pogledali. Sam projekt pa je dejansko na ta način, da se projekt zavede kot se pravi izvedba samega sejma, ne, se pravi z začetkom, z koncem, podjetje bi bilo vaše interno podjetje, bi recimo izbrali. Potem pa seveda zelo podobno kot na priložnostih, lahko tudi na projekte delegiramo različne naloge, kaj je potrebno v zvezi s pripravo na sejem urediti. Ne, se pravi, če je to tista vaša specifika kot projekt, kot sama izvedba, ali ste imeli kaj drugega v mislih, sama izvedba nastop na sejmu je na ta način. Ne, se pravi, se lahko potem naloge dodeli, ne vem, pripravi plan, do kdaj je to potrebno narediti. Zadevo shranim. Tako, tako. No, super. Tako da se pravi, kar se tiče same te izvedbe, potem na ta način se pravi, se lahko delegirajo neke naloge. Ne? Zdaj, lahko so te naloge tudi že predpripravljene. Se pravi, zdaj, če vi veste, da ko boste šli na sejem, je treba točno narediti zaporedje 20 nekih nalog, ne? Se lahko tudi ob tem, ko projekt, zdaj bom pokazal en primer. Se pravi, že ob tem, ko se vi za sejem odločite, lahko si definirate neko predlogo. Se pravi, točno zaporedje nalog, ki jih morate narediti, preden greste na sejem. In to predlogo lahko izberete, ne, dajmo reči, da je to sejem. In zdaj jaz upam sicer, da je tukaj na tej predlogi nekaj nalog. Se pravi, izbrali smo predlogo. Ta predloga bi recimo pri vas vsebovala 20 nekih zaporedij oziroma 20 nekih korakov, ki bi jih bilo potrebno narediti. Se pravi, če ste veliko na sejmu, verjetno veste, katere vse stvari je treba izvesti. In zdaj, če gremo pogledat ta projekt, vidimo, da so se nam dejansko tri naloge avtomatsko zgenerirale. Vi bi samo izbrali še izvajalce, če jasno niso tudi ti že vnaprej. Te predloge lahko sami definirate. Tako da v sami šifranti, nastavitve šifranti, so potem predloge projektov. Zdaj lahko pogledamo, se pravi nastavitve, šifranti. Tukaj lahko vse šifrante v sistemu tudi sami urejate. Ne? Predloge projektov so tukaj in tukaj so potem lahko različne predloge, ne? Mogoče različni sejmi zahtevajo različne naloge. Ne? In tukaj je ta naš testni vzorec projektov, če se ne motim. Ne?
Se pravi, kjer točno določite, katera bo prva naloga, kdo bo izvajalec, kakšna bo prioriteta in pa kakšen bo opis te naloge. Ne? In potem, ko izberete, tako smo že pokazali, se zgenerirajo potem te zadolžitve in se sledi sama izvedba. Se pravi, in nalog, lahko se potem tudi sestanki vnašajo, določeni naši naročniki vodijo tudi porabo časa, dokumentacijo, prihodke, odhodke, se pravi, ves ta del na projektih je že zajet in se lahko na ta način vodi in izpelje. Tako da zdaj, kar se tiče pa follow-upa, kar je bilo v zadnjem vprašanju potem po samem sejmu, je pa tako običajno, da se potem ti podatki ali na sejmu že direktno vnašajo pod podjetje kontakte in se potem dejansko jih obdela, jih prekliče oziroma karkoli potem naredite kot ta follow-up po sejmu, se pravi se jih prekliče in tisti, ki so zainteresirani, za tiste se potem kreira tudi priložnost. Ne? Se pravi, ni nujno, da je vsak kontakt po sejmu priložnost, ampak vi identificirate oziroma rečete, ok, od teh 100 kontaktov, ki smo jih dobili iz sejma, je pa dajmo reči 50 priložnosti, na katerih potem tudi aktivno delate, 100 pa ste jih recimo preklicali. Ne? Tako da to. Tudi sami to na ta način koristimo, recimo pri nas mogoče sejmi niso toliko aktualni, ampak so izobraževanje oziroma seminarji, eden izmed takšnih je bil ravno 14 dni nazaj, digitalna preobrazba in tudi sami smo potem naredili jasno follow-up, preklicali vse udeležence in za tiste, ki so izrazili oziroma smo ugotovili interes, je tudi priložnost, ki jo naprej obdelujemo z klici oziroma prijava na demo in tako naprej. Tako da, če še je karkoli, zdaj Nataša, upam, da sem odgovoril in tudi Jana, glede same izvedbe na sejmu, se pravi glede teh projektov, tudi če boste imeli kakšnokoli vprašanje glede kako zdaj te stvari, če ne boste znali, dajte nas poprašati, bomo brez problema pomagali vam nastaviti te predloge in podobno. Tako da, ok. Zdaj, če smo vprašanje izčrpali, jaz se res predlagam, da se potem individualno tudi pogovorimo, posvetujemo, dajte kar poklicati, poprašati. Sicer pa, kot že rečeno, prijeten podaljšan vikend, upam, da nam bo vreme naklonjeno, veliko pirhov, in pa hvala za vaš čas, udeležbo. Lep dan še naprej. Adijo!